Ja, se strinjam, napihovanje supa ni prav enostavno, ampak če poznaš pravi postopek napihovanja z Red Pedal Titan pumpo, je precej enostavnejše. Titan pumpa ima dva cilindra, ki omogoča, da od začetka hitro dobimo volumen in potem, ko priklopimo samo na en cilindar, enostavno dosežemo željeni pritisk. Za preklapljanje med enojnim in dvojnim cilindrom moramo uporabiti rdeči čep. Kadar ga vstavimo v to luknjo, zavrtimo, delujeta oba cilindra. Tako hitro dobimo volumen. Potem, ko rata res težko, ko ne moremo več napihovati, ga iztaknemo, damo tukaj gor in na ta način deluje samo enojni cilindr in je precej enostavno nadaljevati z napihovanjem. Ok, zdaj pa še pogledamo pravilni postopek napihovanja. Kot omenjeno, začnemo s tem čepom stavljenim v ročaj. Tukaj od začetka prvo uporabimo roke za napihovanje. Ko rata težko, uporabimo celo težo. Ko še tako ne gre več, smo rekli, da odstranimo ta čep. Zdaj deluje samo enojni cilindr, čez drugega bo pa zrak pihal mimo. Spet je enostavno napihovati. In čez čas, ko bo težko, zopet uporabimo celotno težo telesa. Evo, 20 PSI, kot bi mignil. Da povzamemo, kaj je pomembno pri enostavnejšem napihovanju. Dobra pumpa in uporabite njene funkcije, enojni in dvojni cilindr. Druga pomembna stvar je, se pravi, da od začetka pumpamo z rokami in potem, ko rata težko, uporabimo celo težo telesa. Tretja stvar, napnite trebušne mišnice, zato da je križ, da je hrbet raven in ga ne obremenjujete. Tako, nekaj nasvetov in upam, da vam bo sedaj napihovanje malenkost ljubše.